Kulturni in društveni utrip v občini Šentjur ne bi bila kar sta brez prispevka Danijela Artička. Po upokojitvi pred leti je začel intenzivno pisati. Do danes je tako izpod njegovega peresa išlo že 2 ducata knjižnih del na različne teme. Posebej rad Artiček raziskuje lokalno zgodovino okoliških krajev in ljudi. Tako je med drugim objavil knjigi Legende grofije Žusemske, Kalna voda Slivniškega jezera, roman Glažarjev sin, ki se dotika usode steklarjev po zaprtju glažute v Loki pri Žusmo. Artiček je sodeloval tudi pri nastanku monografije Zadnji žusemski graščaki, Kozjanski steklari, trgovci in loški učitelj. S tem opusom, ki ga je posvetil krajem po Šentjurju, je utrdil njihovo kulturno identiteto ter zapisal marsikatero spregledano zgodbo. Vendar je to le del njegovega doprinosa k kulturnemu utripu. Artiček je namreč tudi pobudnik, soustanovitelj in član turističnega društva Dobrina, sedanjega društva Izviri. V okviru društva je ogromno svojega časa namenil pripravi programa, izvedbe prireditev ter izdelavi strategije občine Šentjur. Za svoje delo na kulturnem področju Danijel Artiček na predlog Literarnega društva Šentjur ter društva Izviri prejme pisno priznanje občine Šentjur.